na tekmi 18. kola tretje slovenske košarkarske lige za pot med gostujočo ekipo Realne Zagorščine in domačo ekipo Plave Pur. Za goste iz Zagorščine danes nastopajo kapetan številka 5 Domen Petrović, številka 4 Mateš Žižmo, številka 7 Timotej Pišot, številka 8 Aljaš Tavčar, številka 9 Martin Gerbec, številka 10 Rok Batage, številka 11 Blaž Bajc, številka 12 Jure Kranc, številka 14 Matej Pogornik Milosavljevič in številka 15 Izak Lebut, trener gostov Teri Nedač. Za domače pa danes nastopajo kapetan, številka 10 Anže Srebov, številka 4 Klemen Šaj, številka 5 Siniša Miličević, številka 6 Jakob Sinčić, številka 7 Emil Kaskić, številka 9 Rodi Hrešta, številka 11 Peter Košer, številka 12 Marko Hrebovac, številka 14 Primož Kr, številka 15 Sebastian Derenčin, številka 17 Žan Vok in številka 18 Kristijan Derenčin. Trener domačih Rok Dežman. Sodnika današnje tekme sta Elvir Begić iz Ljubljane in Laš Juka iz Viga, tehnični komisar Zoran Marković. Dobar večer, drage gledalke in gledalci TV Galeje, spet smo nazaj, ja, tukaj smo spet v dvorani osnovne šole Antona Žnidaršića. Danes v Ilirske Bistrici gostuje Ajdovščina, KK Leone Ajdovščina. Najprej si pogledamo sodnike. Prvi sodnik je Elvir Begić iz Ljubljane, drugi sodnik je Blaž Juha iz Iga. Tehnični komisar Zoran Marković iz Kopra. No, mi smo že v prvem napadu, dobro skok oziroma ujeta žoga Anžeta Srbovta, ki je pravkar dobil na spodnjem postu, podaja preko, da vidimo, ali bo Košir zadev. Prvo trojko ni zadev, vendar odlična borba v skoku napadu. Žogo je Kranc Jure, številka 12 za Ajdovščino. O ekipah Ajdovščine je Plava Pur, celotni ekipah bomo štel malo kasneje. Poglejmo petorko Plame, Elmir Haskić, številka 7, ki jo je v žogo, Kristijan Derenčin, ki jo pravkar ima, Anže Srbovt, smo ga preomenili, Siniša Miličević in Petar Košir. No, žogo spet spuščamo na spodnjega posta, diagonalna podaja, hitro kroži žoga, ja, zelo odlično, no, tukaj je Anže škoda, ker ni zadev, številka 11 pri Ajdovščini. Bajc Blaž je naredil prvo osebno napako, poglejmo si ekipe Plave Pur, številka 4 Šajn, številka 5 Miličević, številka 6 Simčić, številka 7 Haskić, številka 9 Hreščak, številka 10 Srbov, številka 11 Košir, številka 12 Hrenovec, številka 14 Škrl, številka 15 Derenčin Sebastian, številka 17 Vok Žan in številka 18 Derenčin Kristijan. Pri gostujočih Žižmond Matej, številka 4 Petrovčič Domen, številka 5 Pišot Timotej, številka 7, Tavčar Aljaš, številka 8, Grbec Martin, številka 9, Batagelj Rok, številka 11, Bajc Blaž, številka, oziroma Batagelj Rok je številka 10, Bajc Blaž, številka 11, Kranjc Jure 12, Podgornik Milosavljevič Matej, številka 14 in številka 15, Lemut Izak. No, gostje so preko številke 4 Žižmonda Matevža poskušali za 3 točke, neuspešni, naši so bili skoku. 2-0, kot lahko vidite v spodnjem kolu, ja, faul napadu je sodnik. Begić piskal Anžetu Srbovtu, domačemu kapetanu. Petorka trenutna Ajdovščine je številka 5 Petrovčič Domen, številka 11 Bajc, številka 12 Kranjc, številka 7 organizira pravkar napad Pišot Timotej. In še Žižmond Matej, številka 4. Petrovčič med za 3 točke, neuspešen. Anže visoko skoko, tudi kar glasen je bil, da ima žogo. Haskić je kar omaknil, da vidimo, kaj se bo odigralo. Škoda izgubljena žoga. Ja, prvi točki za Žižmonta. Odlično je Siniša pri pick and rollu ušel mimo med obemi igralci, obrambnimi Ajdovščine. Domači trener seveda Rok Dežman, na klopi še Tadej Primc. Pozdravljamo
preko televizijskih ekranov Sašto Ožbolta, ki je bolan, gostujoči trener Tedi Delač, njegov kondicijski trener Marc Mitja in na klopi še poškodovan Bulčina Jernej, poškodovan igralec Bulčina Jernej. No, mi smo v novem napadu, Siniša Miličević za tri točke, prvič neuspešen, Haskić se odlično boril, spet skok v napadu. Odlično, bravo za Haskića, dobro je odprl današnje tekmo, da vidimo kako bo. Ja, zadnje dve tekmi, odlično, Siniša Miličević. Poglejmo si, kako smo odigrali zadnjo tekmo. Zadnjo tekmo smo na primorskem derbiju zgubili s Pivko Pertnijasto, prepričljivo zgubili s 82-65. Se ne odigrala Pivka, prav tako smo derbi vrha lestvice izgubili dve tekme nazaj z Idrijo doma po podaljšku, ko se lahko spomnite, napeta tekma, razburljiva. Siniša Miličević je zadev, dodaten prosti met, kar je odlično. Gost je, da vidimo, kaj igrajo, pretekanje, menjava strani. Petrovčić za individualno akcijo, neuspešen, Siniša Miličević je dobro skočil. Mlada ekipa Maja Ajdovci, ima mlada ekipa je tudi razen par igralcev naših, tudi Plame Pur, tako da odličen, odličen individualni napad, številke 7 Pišota, vendar je bil neuspešen. Kristjan za tri točke, neuspešen, Haskić v drugem skoku. In Anže je izgubil žogo, ja, nič za to. Prejšnjo tekmo je tudi Anže zaradi COVID-a manjkal, mislim, da je imel COVID, se ni niti važno. Tako da smo kar pogrešali, danes upamo, da bo ujel tisti ritem, ki ga ima, oziroma ki daje vse od sebe, da bo dal vse od sebe, sploh ni sporno. No, gosti so zdaj naredili slabo podajo. Moram reči, da se je tekma nekako mrtvo začela. Dobro so napolnili gledalci dvorano osnovne šole Antona Žnižica, medar je zaenkrat še gledališka publika. No, tukaj pa že podgornik Milosavljević Matej zraven mene se pripravlja. Verjetno bo dobil svojo priložnost. Mi smo pa v novem napadu preko Siniše Miličevića do Anžeta Srbovta. Dobra blokada, dobro. Ja, da vidimo, kaj se bo izcinil z tega. Kristjan je dal spet žogo ven, prodrl je odlično. Odličen napad Anžeta Srbovta, ki je bil tokrat uspešen. No, gosti so preko Bajca pa do Petrovčiča. Ja, kakor sem na hitro opazil, vse nekako bazira na tem fantu številka 5, Petrovčić. Lemut oziroma Pišot, spet neuspešen, odlično je našel. Odlično je Anže Srbovt našel Kristjan Derenčina, vendar ta ni bil uspešen. Mrtva tekma, vendar se kar hitro izmenjujejo napadi. Poglejmo za tri točke, spet neuspešen, visoko skok Anže Srbovt. Pišot Timotej, številka 7, neuspešen, zdaj že trikrat. No, tukaj Haskić odlično. Vidimo, kako se bo tole scinjal. Floater za Koširja, neuspešen. Kristjan Derenčin odličen v napadalne skoku do Siniše Miličevića in seveda prva trojka Siniše Miličevića in timeout na zahtevo gostujočega trenerja Tedija Delača. Ne rabaš na hitr zaključujem, ni to taka stvar, da moraš na hitr zaključujem, zemi si čas. Isto stvar se mi dogaja pri teh mlajših, ko dobivajo na steh novih čižitra, je to, kar sem ti zadnjič govoril na tekmi. Sram nas doči, zdaj si imel tudi črno, tudi obrno, tudi obrno pa bi lepo dal. Ne modi se to. Lično v obrambi, z Žižmonda ne pomagaš, ne pomagaj toliko spod. Vodi tu, ko gre in pol geš nazaj.
na piku, dobro delo, bravo in roke, če pride pod penal, je vertical switch, ok? Ej, bravo skok, in obrambi je napadu, bravo. To, bravo skok, fajn. Odigraj, ej, odigraj backdoor, backdoor za Perota, hajde. No, lahko smo slišali razmišljanje Roka Dežmana, ki je danes na klopi sam s Tadejem Princem, našim uradnim predstavnikom in vodjem ekipe. O, tedi delač nekaj protestira, prisotnik ne vidimo, pri gostujočih v igro Miloslavljević, Podgornik Matej, številka 14, iz igre številka 7 Pišot, ja, ni mu danes teklo, kot bi moralo, tako da je šel na počitek, da vidimo, kako bo naprej, no, žogo ima zdaj številka 4 Žižmund, pa Petrovči številka 5, odlična obramba, Kista Nenečina dobro ga je stavil, ko je ta hotel prodor, lepo mu je zaprl pot, zadnje sekunde napada, Petrovčič uspešen pri tem metu, četrta točka, njegovi prvi dve, tako da 10-4, pogledamo, kaj se bo... Anže Srbovt za tri točke, bravo Anže Srbovt, kapetanski... Sedma točka. No, Anže Srbovt in Siniša Miličević spet kombinirata, da vidimo, kaj bo se izcinil. Iz tega napada 13-4 je pretekanje Koširja in Derenčina, uvijanje. Anže Srbovt ima toka džogo do Petra Košerja, da vidimo, kaj se bo stinil iz tega. Zadnje tri sekunde napada, odlično je šla žoga naprej, odlično je šla žoga, dobar napad je bil Siniša Miličević, je bil sam na metu, dobro so izkombinirali. In še boljša požrtovalnost Žižmunda Matevža in Siniša Miličevića, tako da odlično ste se borili za žogo, žoga bo za goste, ker je Puščica pokazala oziroma zaradi žoge, ki je bila po prvem skoku za nas, se pravi, na vsaka naslednja mrtva je za nasprotnika. Se pravi, zdaj naslednja bo spet naša, če se bo zgodila mrtva ali pa na začetku druge četrtine. No, žogo bo v igro poslal Domen Petrovč, številka 5, organizira pa Podgornik Miloslavljević do številke 12. Kranjci Jure. A, dobro prebijanje bloka. Kristjan Denečina kot pitbull gre u te blok. No, Podgornik Miloslavljević prvi svoj točki po levem prodoru. No, u igru je prišel Marko Hrenović, trika 12. Zaslužen počitek je dobio Siniša Miličević. Ali bo Haskić odigravena? Ne, ena. Odlično. Ja, napaka Korakov, izgubio je ravnotežje. Petrovčić je dobro odigrao brambo. No, da vidimo kako akcije bodo odigrali. Tedi Delač je klicao majico za številko 12. Daje ta fantu kotu. To veljetno ni Podgornik slišao. Žoga je za se odbila od Markota. No, u igro bo pa ustopil Robi Hreščak. Iz igre Elmi Haskić odlično je bil danes v napadalnem skoku. Poglejmo, kaj se bo... Pick and roll Miloslavljevića in Bajca. Petrovčić sam na trojki met. Zgrešena, a že spet visoko v skoku. Ja, iskakanje na... Ja, ta žoga danes drsi, da vidimo Robija. Neuspešen, ni bilo skoka, seveda, ko Robi zunaj. Anže sam ni šel skok. Žižmund je dobro skočil u obrambi Ajdovcev. Iskušeno bi lahko rekli Isiliju Fau, Marka Hrenovica. Gost je pripravljal menjavo, Tedi Delač bo spočil. Bajc Blaža, številka 11, u igro prihaja
Grbec Martin, številka 9. Žižmund prvič uspešen. Tudi drugič, mirna roka Žižmunda, četrta njegova točka, od osmih polovicu točke dal 13 proti 8 je. Petar Košir je šel iz igre, Žan Volk v igro, odličen napad. Ne vem, zakaj se ni Marko prej odločil, stale med nepotreben dribling. Gostje imajo kar nizko postavo, Podgornik. Ja, močen je v tem levem prodoru, Žan Volk je napravil osebno napako, zaenkrat je še majhna osebna napaka, tako da imajo Aljci žogo iz strani. Pick and roll Žižmunda in Petrovčiča, ja, grdo je padel Petrovčič, Anže spet suvereno v skoku, dobra podaja, oziroma dobra kombinacija, vendar je Robi zaustavil, vrne žogo nazaj, spustili bomo žogo do Robija, Robi Hreščak odlično, o, to je, odlično je Robi odigral, vendar bil ne skoncentriran pri zaključku. Gost je preko Grbca Martina do 11. točke, njegova prve tri točke. Zaradi spolnjenega bonusa bo imel Anže Srbov dva prosta meta. No, tedi delač protestira, da je bil osebna napaka Anžeta Srbovta, vendar ne bom se lih kar strinjal z njim. To je seveda Anže Srbov, je izkušen igralec, igra že vrsto let na visokem nivoju, kar se tiče 3-3 in tele košarke 5-5 in ima nek renome, tako da te izgovori, da bi lahko faul napadu, ne pije vodo. No, mi smo pa že v novem napadu za Ajdoščino in Žižmund pri svoji šesti točki. Izenačenje je 13-13. Žoga je za naše. Dobro se je Robi boril, nekako je gostujoči igralec Ajdovščine odbil žogo v out. Pogledamo, kakšno akcijo bomo mi odigrali. Žan Volk pri žogi, odkrivanje Marka, pick and roll z Robija Hrenovca. Ja, odlično je bilo, ja, odlično. No, zdaj so Ajdovci odigrali odlično, bravo, Grbec Martin je prestregal podajo, potem je Marko spet prestregal, vendar je zavodil na obrambno polovico, kar je napaka sredine. Gosti so v priložnosti, da prvič povedajo na današnji tekmi 13-13 je malo točk, malo dobre brambe se igrajo, oziroma neskoncentrirani napadi, visok skok Petrovčiča, še 3 sekunde do tekme. Tri sekunde imamo še do konca napada, Anže bo tole vrgal, seveda zgrešil. 13-13 je prva četrtina,
U redu je, poslušajmo oziroma vrnemo se tako v drugi četrtini, vi pa si pogledajte Pumice. Pa nam bodo čas spet pokrajšale popestrile Pumice. Mi smo že nazaj pripravljeni za drugo četrtino, upamo, da bo kaj živahnejša igra. Ja, dobil sem statistiko, prevladujemo v skokih s 15 proti 8, vendar ne realiziramo tega. Turnoveri, 7 izgubljenih žoh imamo, Ajduščina samo 2 in seveda tudi slab met za 3 točke. 2 od 8, Ajduščina 1 od 7. No, mogoče bo zdaj tudi boljše, ker so se prebudili oziroma začeli navijati Apodi. Tako da bomo videli, kaj bo iz tega. Mi smo v novem napadu preko Marka Hrenovca, Siniše Miličević 4-5, Robi Hrešček 4-9, Petar Košir 4-11 in kapetan ekipe Srebotan že. Gostje so pa preko Petrovčić Domna 4-5, pa pravkar prežovili Podgornik Milosavljević. Pa številka 12 Blajc oziroma Krajnc, zgrešen met. Potem je še Žižmund, njihov najboljši strelec v prvi četrtini, 6 točke dal. No, pogledamo, kaj se bo stigne od tega. Še 5 sekund do konca napada. Marko bo moral zaključevati, ni uspelo, vendar je Robi zelo uspešen. Robi zelo uspešen pri tem skoku, vendar se je žoga odbila v avt, tako da je žoga za Ajdovščino. Kot sem rekel, številka 12 Krajnc Jure, številka 4 Žižmund, številka 5 Petrovči, številka 9 Grbec in številka 14 Podgornik Milosavljević. Žižmund v Žižmund zgrešil, skok v napadu Krajnc Jure, vrgo je na koš, Robi je naredil osebno napako, tako da ima na voljo Krajnc Jure 2 prosta meta. Ja, veliki problem, prvi četrtini je bil 7 izgubljenih žoh, kar je ogromno. Jure prvič neuspešen, da vidimo, kako bo drugič. Drugi študin je uspešen, dobar faul bi lahko rekli Robija Hreščaka, 2 zgrešena meta za Krajnc Jureta. Mi smo pa novem napadu, Marko Hrenovac organizira nov napad, pick and roll je spet odigral, uročanje Koširja. No, tukaj bo, upam, da bo Siniša to realiziral. Podgornik Milosavljević osebna številka 14, Siniša Miličević bo pa imel na voljo 2 prosta meta zaradi osebne napake pri metu. Gost je pripravlja, oziroma gostujoči trener Tedi Delač pripravlja novo menjavo. Na zaslužen počitek gre Žižmund Mateuš. 6 točk v prvi četrtini v igro Lemut Izak. Miličević polovično uspešen. Ja, odigrali naj bi kombinacijo majca, pick and roll, 2 uročanja. 2 uročanja, prodor v sredino. Lemut Izak.
Ja, istekao se napad za, oziroma čas za napad. Tako da prvi sodnik Begić je dobro tole video in označil za... Tako da žoga ni zadela obroča. No, mi smo že v novem napadu preko Hreščaka. Backdoor Marka Hrenovca odlično je utekal, še boljšega je videl Robi Hreščak in mu lepo podal prvi točki Hrenovca. Siniša Mličeš pritiska podgornik Milosavljevića, 4-14. Ja, dobra obramba, zdaj se tudi Marko umešal. Moramo biti bolj agresivni na teh prenosih. Izak za tri točke, uspešen. Lemut Izak, prve tri točke. In spet je izenačenje. No, mi gremo pa zdaj v novi protinapad. Gosti so se postavili. No, Lemut Izak, osebna napaka. Tedi Delač pripravlja novo menjavo. Pišot Timotej, 4-7 v igro. Podgorjevič Milosavljević, podgornik. Milosavljević Matej. Nazaj na klop, oziroma na počitek. Dva koša je zadel podgornik Milosavljević, no odlično je zdaj šel Siniša Miličević, vendar danes ne moramo zadeti tega zicarja. Ne moramo zadeti tega zicarja, tudi nismo bili uspešni v skoku. 7 minut je še do konca druge četrtine, oziroma do polčasa. Ja, če ne bodo naši, bo odlično spet. No, zdaj je Srbotan že našel Hreščaka, ki je zadel svoje prve točke. Nova dobra asistenca domačih košarkašev, košarkarjev. Odlična obramba Siniša Miličevića na Lemut Izaku. In novi dve točki Miličevića. Bravo Siniša. 9 točk Siniša Miličevića od 20 plame. No, tukaj je Robi Hreščak zelo dobro ostavljal Grbca. Mislim, da so bili tu koraki, koji so... Elvir Begić je malo izkušnji si sodnik, vendar ta drugi sodnik je Blaž Juha. Prvič ga vidim na teh terenih, oziroma... No, slabo zapiranje zdaj Hrenovca. Nov napad, še 5 sekund je do konca napada. Prestop Grbca za dve točki ni bilo. Nov napad, Hreščak je bil v najvišji skoki. Prenaša Robi, oziroma gremo Petr zadani to. Tole bi potrebovali trojko, da se malo odlimamo, da dvignemo neko motivacijo, malo publiko v dvorani. Petrovčič ima lahko delo tukaj, da... da zraven Marko Tahrenovca in Siniša Miličevića visoko dvignjenimi rokami nad glavo lahko zaključi. Gremo Siniša za danje, rabimo tole trojko, ne, ampak spet Anže se bori. Nismo dobili skoka, gosti so že v novem napadu preko Pišota, 4-7. Petrovčić, ja, že od delice videli, da bo to zgrešen met. Vse je zgrešil. Poglejmo menjave pri domači ekipi. Anže gre na zaslužen počitek, ja, more. Marko Hrenovec v igro, Haskić in Kristjan Derenčin. Gostje bodo tudi pripravili novo menjavo, oziroma Tedi Delač pripravili novo menjavo. Njihova najboljšega strelca v prvem počusu Žižmonda. Vrača v igro, mislim, da bo zamenjal Kranc Jureta, 4-12. Bomo videli, če je res tako, no mi smo že v novem napadu. Robi Hreščak, ja, Pišot. Ja, iz igre Petrovčič, Domen, ga bo zamenjal Bajc in Jure, kot sem napovedal, ja, seveda, Jure Bajc, Jure Kranc, 4-12. Petrovčič Dome 4-5 na počitek. Gremo Petar za dani to. Odlično! Tole smo potrebovali, prve tri točke.
Petra Košira, upamo da se bo razigral in da bo nadaljeval s to strelsko formo, mi pa moramo spet dobro odigrati v obrambi. No, Grbec svojo... Ne, ni bil prestop. To med za dve točki, peta točka, Grbec, Martina, številka 9. 23 proti 20 je. Ja, zelo bi pomembno bilo, da tole tekmo za dvig samozavesti naši fantje zmagajo. Odlično Siniša Miličević, malo je rotacija žoge zašla, tako da je žoga za ekipo iz Ajdovščine, Leone Ajdovščina. Odlična obramba Robi Hreščak. Kako ga je. Kako je Bajc udaril Robija s komolcem v glavo. Zato sem tudi se ostrašil, se opravičujem, dragi gledavki, gledavci tebe gledajem, vendar bilo je iz mojega zornega kota je bilo videti grdo, moram povedati. No, gosti so v novi napadu. Ja, se niti ne čudim, kako gledam gibane, bravo Robi, zdaj ga je. Nekaj je prišlo do neke poškodbe Siniša Miličevića. Neka nalje koka. A mogoče ima tudi Tedi Delač prav. Da bi neka fair play bila, Siniša Miličević je iskal pomoč pri sodniku, sodnik ga ni razumel, da zaustavi. Nič za to, mi imamo zdaj novi napad, vse se je steklo po naši, odlično zdaj. Mislim, da to bi mogel biti koš, če zadanemo z roko zadanem mrežcu. Ne razumem tega, spet smo zgrešili zicer, ne pridemo v tisti pravi ritem, nismo. Ja upam, da bo vse v redu s Sinišom Miličevićom. Neka narobe s Sinišom Miličevićom. Upajmo, da bo vse v redu. Time out je na zahtevo sodnikov, ja. Mogoče bo vse v redu, upajmo, da bo vse res nas v Sinišu. Ja, ta je tudi mama pritekla na igrišče, verjamemo, da je ni lahko, ko se sinu kaj zgodi. Ne vemo, kaj je razlog, se bom pozanimal na polčasu, še 3 minute, 3 sekunde je do konca druge četrtine. Ja, sodniki so zahtevali menjavo, kaj je tudi normalno. Siniša Miličević ne more nadaljevati, gre na zrak. Ali je samo kakva slabinja, ali mu je... Bomo videli, upamo, da se bo vse scinilo dobro. Navijamo za Sinišo Miličića, da bo vse v redu.
upajmo da bo tole dvignu na naše fante, da bodo odigrali močno tudi za njega. Ja, prve točke Bajca, u igre 1-1 z Robijan Hreščaka. 23 proti 22 je. No, mogoče bodo tudi gledalci, kaj se je zgodilo, Bajc osebno nad Robijem. Druga osebna napaka Bajca. Gost je pripravljena novo menjavo iz igre Grbec, številka 9. 5 točk in Izak Lemuč, številka 15, 3 točke. V igro pa Davčar Aljaš, prvič danes in številka 5, Petročiš Domen. Odlično. Do osebne napaka ali Petročič ali Žižmund, bomo videli. Mislim, da je Žižmo naredil osebno napako. Petar Košir ima na voljo dva prosta meta. Prvič je bil uspešen. Drugič žal ne. Gost je v skoku preko Tavčar Aljaža, številka 8. Odlično odigrana Žižmund, 1-1, podaja do Pišota. Spet je izenačeno v dvorani, da gremo Petr Zadani, tole ne gre žoga skozi obroč, vendar Haskić v tretje napadalne skoku. Odlično se je zdaj to rešil. Bravo, Kristjan Bajc. Mislim, da je nova osebna napaka Bajca. Ja, številka 11, tretja osebna napaka Blaž Bajca. Dobro je zdaj pobral Haskić, spet skok danes, ni napadalno učinkovit, vendar je skakalno je, to je zelo pomembno za domačo ekipo, Kristjan prvič uspešen, da vidimo kako bo drugič neuspešen, vendar je pobral svojo žogo. Odlično, zdaj Robi Hreščak tole zna zadeti, ne gre danes žoga skozi obroč, vendar se Kristjan bori, tudi ne gre. Ne steče tisti napad, danes žoga ne gre skozi koš, ja, Pišot s floterjem preko Robija, Robi močno skoku, Hrenovec zahteva žogo, podaja do Haski, ja, škoko blizu. No, zdaj je spet osebna napaka, številka 8, Tavčar Aljaž, zaradi spolnjenega bonusa bo Kristjan Derečema je na voljo dva prosta meta. Kristjan Derečema prvič uspešen, prejšnjič ni bil. Domači trener Rok Dežman pripravlja menjavo. A že ta Srbota kapetana, volimo drugič, bravo, drugič Kristjan uspešen. Menjava, ja, Robija Hreščaka. Minuta odmora je. Mi pa prijemo trpe nazaj, vi si pa pogledajte Pume. Gremo se pravko izvaja, usmeri ga na to stran, usmeri ga na to stran, teraj naj dobi in ko dobi, ti se dolžen za avt, ti takoj, ti kar visoko. Kuco, kaso bodi ti zade, ok? Prero, pametno, pametno. Ne sme prebiti dva mala, Mar. Ne sme, ok, ne sme. Aj, jazno! Ej, naslednji napad odigraj... Hvala, Pumice!
igraj pet kratko, igraj pet kratko, s tem da Buco, Kaso, Pero, Mare, Kiki, ok? Vredo, pet kratko ti gre, ajde! Ajde, ajde! Tri, štiri, pa! Ajde! No, mi smo že nazaj, gostje se tudi počasi vračajo, minuta 24 do konca polčasa, 27 proti 24 za Plamopur, mrtva tekma, moramo reči, edina, aha, vidi da se Siniša Miličević vrnil na klop, upajmo da bo z njim vse v redu, neka slabost ga je zadela, bom se pozanimal zdaj na polčasu, gostje v napadu preko Pišota številka 7, pick and roll s Petrovčić, Domenom, odvajanje oziroma spodnji blok na Žižmunda, uročanje, ja, veliko kombinatorike, no, zdaj je bila spet dobra obramba Kristjan Derečina, dve sekundi Pišot mora metati, ni zadel, vendar je Anže odlično zadel, odlično skočil v obrambi. Žižmund igra ena na ena, ja, osebna napaka Žižmunda, ja, težko je Anžeta braniti na tem spinu, spino bratu. Zdaj bili uspešni. Gost je napredal preko Žižmunda. Pišot ima žogo do Petrovčića. Žižmund ena na ena. Ja, dobro se je dvignil Žižmund. Zgrešil Anže spet v skoku do Haskića. Imamo še 10 sekund do konca napada. Odlično, odlična kombinacija Anžeta Srbovta prej do... Odlična obrambna akcija, košijem koš. Mi pa poslušajmo oziroma pogledamo, kaj se bo zgodilo po timeoutu. 4 sekunde pa ena stotinka je, mi smo nazaj. Pogledajmo, kakšen specialni narisal Rok Dežman. Gostje mislim, da so v coni, da ne, niso. Ja, odlično, odlično napad. Koš Anžeta Sabota, 33 proti 24. Mi smo takoj po pauzi nazaj. Dragi gledalki in gledalci TV Galeje, spet smo nazaj, druga oziroma tretja četrtina primorskega derbija med KK Plamopur iz Ilirske Bistrice in KK Leone Ajdovščina se bo začela. Po prvem polčasu vodi Plama s 33 proti 24. Ja, mrtva tekma, vidimo tam pod košem se Siniša Miličević ogreva. Dobil je rahel nokaut in se tudi zgrudil malo na igrišču. Verjamemo, da bo še zaigral, ker ga potrebujemo. Verjamemo tudi, da pa po udarcu seveda glava je malo zaplesala in vse narobe. Ampak bomo videli, kako bo v drugem počasu. Kaj lahko povemo iz prvega počasa? V prvi četrtini veliko izgubljenih žog. V drugi četrtini Plamopur niti ene, se pravi v prvi četrtini 7 izgubljenih žog. V drugi četrtini nobene. Gostujoči so imeli v prvi četrtini 2 izgubljeni žogi, v drugi 6, se pravi 4 so dodali. Mi smo preko Kristjan Derečina in odlične obrambe zadeli, taj tudi Kranjc Jure s prvimi točkami odigrali ena na ena z Marko Tanhrenovcem, ki je prišel po sviču oziroma zamenjavi igralcev. No, pogledamo petorke Plamopur, Srebot, naš kapetan, številka 10, Robi Hrešćak številka 9, Kristjan Derečin številka 18, Petar Košir številka 11 in Marko Hrenović številka 12. Gostje pa napadajo.
številka 7 Pišo Timotej, Žižmund Mateju številka 4, pravkar pri žogi Bajc Blaž številka 11, ki je tudi zgrešil. Potem imamo Kranjc Jure številka 12 in številka 9 Grbec Martin. Odlično, odlično, ja, Bajc, mislim, da je to že četrta osebna napaka. Nič za to, Anže bo imel dva prosta meta. Dva prosta meta bo imel že Anže, da vidimo, ali je to četrta osebna napaka, seveda četrta osebna napaka, da vidimo strelce. Siniša Miličević se je zaustavil na počasu na devetih točkah. Robi Hrečak je dodal dve, Anže Srbovot odličnih 11, Petar Košir 6, Marko Hrnović 2 točke in Kristjan Čin 3 točke. Anže Srbovot je zdaj le zadel. Kristjan Dorečin je dodal tudi zdaj že koš za 35. plavino točko, da vidimo, če bo Anže drugič uspešen. Tudi drugič je bil Anže uspešen, pohvalno, odlično. Se pravi, Anže je na 13 točkah, mi smo pa, ja, moram reči, da je v stopu drugo četrtino bistveno boljši, ko je bil zadnjič, ko smo igrali proti Idri. Zdaj dvojenje Derenčina in Srbovta. Žižmund je podal do Pišota, ta ni prebral na mire in žoga je šla v avt. Odlična obramba. Kot sem rekel, začeli smo bolj agresivno v tretji četrtini, pozna se takoj. Odlično Marko prebijanje. Odlično Kristjan Derenčin. Individualni napad Kristjan Derenčina proti Žižmundu. Tukaj Žižmund ni imel. Eno in mi smo že na 39 proti 26. No, Kristjan Derenčin še ena ukradena žoga. Robi Hreščak in Petar Košir. Robi Hreščak, četrta točka. Tedi Delač pa je vzel svoj timeout. In mi bomo pa slišali domačega stratega Roka Dežmana. Ti ko to veš, ko se to zgodi, vamp je njegov, se pravi, gre v pik in ko ta rola, bilo drobi atleko izvigov, robi vampira in potem ko spusti, ti moraš ga presprintati. Ne da igraš v kampo na njemu, ne da ga svičati, presprintati in uzeti, če ne vzameš, krestaš, da ne diš mali fal, pred sprejemo. Razumeš, ko je on hoče dobiti ga, hvajte, daj tvoja streka. Si drugo delo fal, vjeraš. No, igraj. Odigraj še enkrat prvi napad, isti prvi napad. Se pravi Mare, Buco, Robi, Vero, Kiki, okej? To pa zamenita! Ja, pa ti zaberata, okej, ajde. No, mi smo nazaj, že žogo bo v igro spravil Grbec Martin, številka 9. Ja, dobra, agresivna obramba. Vidimo, ali bo spet dvojenje, ne bo, prej se je rešil žoge, Pišot. No, zdaj je spet sprejel. Poglejmo, Martin Bajc pri žogi, uročanje ni mu je dal, Robi Hreščak in igri ga agresivan je Robi, prav tako Marko, pomoč. O, spet odlična obramba. Odlični smo na teh pick and rollih oziroma na uročanih, agresivni so. Gostje se ne morajo oziroma se ne morejo odkriti. No, da vidimo drugo menjavo. O, šestih je v igri. No, zdaj je tudi Pišot šel iz igre. Tedi Delač ni zadovoljen s Pišotom in Žižmundom v igro. Petrovčič in Podgornik Milosavljenič. Mi smo pa pri novem napadu. Marko Hrenovec organizira. Da vidimo, Petar Košir, odlična akcija. Ja, odigrana akcija. Nam je že bi lahko odigrali šesta točka Robija. Mislim, da je peta točka Anžeta Srbovta, bom prav pogledal, kaj mi piše statistika. Ja, peta asistenca Anžeta Srbovta, spet odlična obramba Marka Hrenovca in Kristjan Derenčina. Ja, tu je tista energija, ki jo potrebujemo. Odigrati morajo tudi za poškodovanega Siniša Miličevića. Mislim, da bo še vstopil v igro. Ja, zdaj so... Ja, mogoče malo preveč.
O, dobra osebna napaka. Zdaj ste lahko videli identično situacijo kot v prejšnjem napadu, ko je Robi zadev, vendar so zdaj gostje branili globino in je Petar Košir samo stal na trojki. No, zdaj pa odlična obramba Robija Hreščaka na Blažu Bajcu. Dajmo Petar zadani tole. Bravo Petar Košir, bravo Petar Košir, nova trojka, njegova druga. In že smo na 20 točk razlike, 46 proti 26. Odlično Petrovči zdaj iz bloka, ki mu ga je postavil Blaž Bajc. Petrovči zadev svoje prve, ja, to je žoga. No, to je škoda, da je Robi rešil, ker je Petrovčić zadev. No, zdaj pet točk Ajdovščine. To je, mislim, da prvih pet točk, oziroma ne, sedem točk so dali te četvrtini. No, Podgornik Milosavljević, osebna napaka, druga. Izak Lemut v igro, Blaž Bajc iz igre na počitek. Mi smo pa pri novem napadu preko Marka Hrevca, pick and roll. No, Izak Lemut je naredil osebno napako, ki je prišlo do prevzemanja nad Robijan Hreščakom. Gosti so naredili tri osebne napake, tako da ni še bonusa. Naslednjo bo vsaka osebna prosti meti, tako da smo pri žogi iz avta. Anže Srbot gleda na neko utekanje, no, odlična spet kombinacija. Spet uigrana akcija Srbot Hreščak, osma točka Hreščaka, šesta asistenca Srbota in še dodaten prosti met, da vidimo, kaj kažejo domači igravci? Ja, domači igravci kažejo številka ena, verjetno bo to, ali to kažem pressing, bomo še videli. Robi neuspešen, vendar Petar Košir v skoku, odlično Petar Košir. Tudi te skoke rabimo, da vidimo zdaj, ja, ja. Hitri vlak, Anže Srbot. Odlično. No, ja, spet je nek conski pressing. Poglejmo, ja, Marko je agresiven. No, odlična obramba, odlična obramba. Kaj se je zgodilo zdaj? Podgornik Milosavljević, tehnična osebna napaka. Novi termalot na tekmi. Zahtevamo se. Dao delo obrani, to je to, to je to. Ker gremo vse pike in skačemo, tudi tukaj igrajo. Tukaj igrajo že zdi smo da. Pa za Petroviča isto, veš kaj prihaja. Kuco tvoji v tle žoga, kao hand-off, gre dol in prihaja gore pik to. Tako krije v tega kama žogo, izskoči, izskoči, ok? To bi mogu ti na uro. Se pravi, izskoči tudi ta hand-off, ok? V napadu, napadu, napadu odigraj, odigraj dva, ajde. Odigraj dva, s perotom, dolde je Robija, ker mislim, da ga 15 držim. 15. Petka me je. Do? Petka. A petka te ima. To je vseeno, ajde. Nima veze. Ajde. Dej dol, Robija, pa Kuco ti. Kuco ti delaj drugi pik, ok, Pero. Greš pa kar tle, da boste čist skupi en za drugim naredila, ok, Pero. Ne preveč sem, mare, tle bodi, ne tle. 3, 4. No, pa smo nazaj, točno 5 minut je do konca tretje četrtine, 50 je proti 31. Podgornik Milosavljević je dobil tehnično osebno napako, Petar Košir bo imel dodaten prosti met in žoga bo strani. Lahko ste slišali
kako je bil Rok Dežman tokrat zadovoljen z obrambo, kar je tudi res. Odlično smo odigrali obrambo. Čakamo še, da statističar ponastavi uro za napad, 22 še ostalo, no mi smo že v novem napadu, Petar Košir, ja, dvojna blokada, odlično. Ja, to kad je, smo bili neuspešni, Iza Klemut je prišel do žoge. 51 proti 31. No, zdaj je prišlo do nekega prevzemanja, ko je Marko Hrenovec prihaja na spodnjega posta, tako da ne vem, kako se to dogaja, da Krajnc Jure vedno odigra ena na ena z njim, ja seveda tudi mismeč. No, zdaj je tu odlično, Kristjan Derečin, tam ste lahko... Če opazite, kako se Robi Hreščak bori s temi centri, kako ga vleče na vse mogoče načine, ampak potem pride Kristjan in seveda z njegovo borbenost in hitrosti tole Krajnc za tri točke, uspešen, sedma točka Krajnca Jureta, 36. Ajdoščine. Ja, zdaj Krajnc tudi uspešen v obrambi, da vidimo Lemuta. No, že Srbot je prekinil tole z malo osebno napako. Da vidimo menjavo. Robi Hreščak na zaslužen počitek v igro Klemen Šajn in Elmir Haskić, številka 7, iz igre Marko Hrenovec, v igro pri gostih pa Pišot in Tavčar, iz igre Izak in Podgornik Milosavljević. No, zdaj je prišlo do malo nezbranosti domače brambi, ko je Kranc ostal sam. Pod košem, nič za to. No, kot smo lahko malo pogledali si iz zadnje statistike, je Ajdoščina doma premagala, no, zdaj so gostje. Gostje so pred, v zadnjem krogu so za tri točke zgubili iz Vrhniko in doma zmaga proti Logacu. Gremo na timeout, pa smo takoj nazaj. Mi smo nazaj točno 3 minute do konca tretje četrtine. Gostujoči igralci v naslednji postavi Žižmund, Mateo številka 4, Tavčar Aljaš številka 8, Krajnc Jure številka 12, Grbec Martin številka 9 in Pišot Timotej številka 7. Mi smo v postavi Derenčin, Šajn, Srebout, Haskić, in Košir. No, lahko ste videli spremembo v obrambi gostujoče ekipe. Postavili so cono. Cona je branjenje prostora, tako da boste videli, ko je vsak igralec zadržen za svoj kos prostora oziroma na igrišču, oziroma obrambni polovici. S prvo obrambo so bili uspešni, no tukaj Klemen Šajn ni prestregal žoge, še srečo, da je gostujoči igralec prestopil out. No, da vidimo, če bodo gosti spet v coni. Dva prosta meta zaradi osebne napake Krajnc Jure.
Odlično, Srebolt. Drugič uspešen Srebolt. Ja. Spet agresivna obramba. Timotej Pišot pri organizaciji novega napada, igrajo vrti dol, no spet je bilo dvojenje. Tukaj je Petr Košir dobro prestegel z novo žogo, 17 sekund do konca napada Ajdoščine in 2 minuti 13, kar seveda tudi vidite v levem spodnjem delu vaših televizijskih ekranov. Vemo, kaj se bo. Grbec je bil uspešen za 3 točke tokrat, ne, vendar je bil Krajnc v uspešnem skoku, tudi zadev je odlično. 11. točka Kranja, zdaj je bilo slabo vodenje Kristjan Derenčina. Odbil si je žogo ob nogo, nič za to, verjamemo, da bo on svojo borbenost tole popravil. No, Miše oziroma domača ekipa Plava Pur še kar pritiska v obrambi. Ni tako agresivna kot na začetku tretje četrtine. Tavčar Aljaž do Vrbca, ta do Pišota, Pišot za 3 točke, neuspešen. Dobar napad je bi tole za Ajdoščino, prišli so do čistega meta, niso realizirali, tudi gostujoči trener Tedi Delač je pozdravil tale napad z aplauzom. No, zdaj je bil tudi dobar napad domačih, vendar Haskić ni zadel za 3 točke. No, zdaj je bila napad Ajdoščine prekinjen z osebno napako. In številka 7, Elmir Haskić je naredil osebno napako, malo osebno napako. Zdaj bo tudi obe ekipi ste izpolnili bonus, minuta 17 do konca v športni dvorani Antona Žnidaršiča. Z nami danes tudi veliko število ljudi in seveda tudi vedno zvesti in glasni Dvija Podi, kar jih tudi tukaj pozdravljam preko mojega komentatorskega mesta. No, 55 je proti 40, zaključek tretje četrtine, domači trener pripravlja novo menjavo, Robi Hreščeka bo poslal igro. Krajnc Jure uspešen, daj v tretji četrtini. No, mi smo v novem napadu. Zdaj pa ne razumem. Mislim, da je Elvir Begić. Elvir Begić zapiskal simuliranje zaradi flopa, bi po košarkaškem žargonu lahko rekli. No, Petar Košir je zadev novi prosti met. Ja, kaj malo na smeh mi gre tole. Ne morem verjeti, kaj se dogaja v tej dvorani. Košeri so zgubili, oziroma ne košeri, sodniki so zgubili kompas. Mislim, da tukaj ni bilo simulirane osebne napake, kar so sodniki označili, ampak je bila osebna napaka storjena strani Plave Pura. Nič za to, moram povedati, da sem pristaš in član kluba Plava Pura in seveda vse odločitve v prid Plava Purja so odlične zame, ampak časih se je treba naliti čistega vina in povedati, kar je, res je, res. No, zdaj tudi osebna Anže Srbot, njegova druga, zaradi spolnega bonusa bo imel Tavčar Aljaž na voljo 2 prosta meta. Prvič je bil neuspešen,
da vidimo ali bo tudi drugič. No, nova menjava, Pišot iz igre, Petrovčič v igro. 8 sekund je do konca. Mi smo preko Anžeta Srbota v novem napadu. Odlično je najšel Koširja, vendar ta ni zadev, tako da tole je konec. 56. O, kaj se dogaja? Ne, nično, ne. Kaj se dogaja na današnji tekmi, ne vem, kaj ti sodniki gledajo, na kjeri tekmi so, moram vam povedati, da trojka ni bila niti blizu, 3 sekunde se je semafor na košu oglasil, sploh ni bilo trojke, malo smešno, res, tako ko je bilo prej, kar zgražam se, se opravičujem, draga gledalka, gledalci, sam ne morem pojesti tega, preveč sem emotiven in ne gre. No, pogledamo si statistiko, ja, gostje so se približali 10 točka razlike, zmanjšali so rezultat, 56 je proti 46, blizu im je pomagala tudi ta neregularna trojka, ki je bila priznata v zadnjih sekundah. Moram reči, da so se gostje zadnjoščine približali tudi v skoku 29 proti 28, samo skok razlike, pogledamo si izgubljene žoge, mi smo na 12, gostje so preprečljivo na 15, ja, te so tudi v boljšem, Kristjan Derečini je tokrat zadev in to mu je 10. točka Kristjan Derečina, ali bo tudi 11, ja, bravo, Kristjan Derečin, odličen, 11. točka Kristjan Derečina. Zadnja četrtina se je začela, bilo je malo zgražanje, bilo je malo negotovosti glede te sodniške odločitev, vendar nič za to. No, mi smo zdaj v vrhunski obrambi Kristjana Derenčina in še boljšem napadu. 13. točka Kristjan Derenčina. 13. točka Kristjan Derenčina. In 60. Plame Pur, zdaj še boljša obramba Žeta Srbota. Da vidimo, Grbec, Martin je pri žogi, menjava za hrbtom. Dobra podaja do Tavčara Ljaža, njegovi prvi točki na današnji tekmi in 48. Plame. No, mi smo v novem napadu do... Bravo, odlično, igra 1-1. Vendar zgrešena. Robi je zgrešil tole. No, gosti so spet dobili tehnično Petrovčič. Ja, videl sem gesto Petrovčiča proti sodniku. Ni vedel, ali bi potegnil tehnično ali ne bi. Ja, na koncu se odločil za tehnično. Mi smo v novem napadu še 7 sekund do konca. Ja, slaba podaja zdaj Srbota do Hreščaka, gostje so že v novem napadu preko Žižmunda, 4-4. Odlično, zdaj podaja spet do Tavčarja, zgrešen zicer, izgubljena žoga Jureta Krajnca. No, gostje so v coni, vidimo kako kdo... No, spet dobra obramba. 12 točke razlike. 7 minut oziroma 8 minut še do konca.
Dobra je tale obramba, zdaj spet dvojimo, spet pritiskamo. No, zdaj je prišel tudi do mis meča, vendar je bil na pravem mestu Anže, da vidimo, kaj se bo zdaj zgodilo. Med za dve točki Davčarja. Četrta točka. Neuspešen poskus Anže Srbota. Osebna napaka, mislim, da številke 12 Hrenovec Marko. Druga osebna napaka, nimamo problemov, razen Robi ima tri osebne napake, ostali nimamo kar veliko število osebnih napak pri gostih. Bajc ima 4, ostali po 3. No, tukaj je bila moška igra, Petrovčič v igre 1-1, ni uspel, Grbec prodira, dvignil se je v skok, ne bo zadel, Anže bo tole zagradil in samo žogo prebral. Vidimo, kako bo Marko organiziral novi napad. Svičajo. No, zdaj je sam zadani tole za dve točki. Ne bo zadev. Nismo danes strelsko razpoloženi. Tudi Siniše Miličevića ni. U igri dobil je močan udarec u drugi četrtini. A, zdaj se je sodnik priznao napako in je zdaj je sodnik priznao napako in je zapiskal žogo, da je zgrešil in je žoga za Ajdošino. Ajdovci so naredili korak, ja, kako raztrgana tekma in taka kot je igra, taki so tudi vsi ostali akteri, tudi publika, danes gledališka ni nekaj tistega navija, razred dovih podov, ki spodbujajo. No, da vidimo zdaj, igra 1-1, že izkušeno tole odigral. Njegova 19. točka. Grbec je odlično hotel najti, vendar je tam še Robi dobro zablokiral prodor, tako da je žoga mu izpala iz rok. No, mi smo pa v novem napadu preko Anžeta, vendar je Žižmund odlično odigral brambo. Žižmund odlično odigral brambo, pa spet zgubil žogo, Anže Srvoti je spet dobil. Anže je bil sam pod košem, vedno so naredili gosti malo osebno napak. Odličen prodor Košerja, neuspešen. Skok v napadu Košerja in novi dve točki, da vidimo Košer. 13. točka Košerja. Tavčar nov napadu do Petrovčiča, med za tri točke, Petrovčič neuspešen, Anže pri zagrevanju je žogo porinil out, nič za to, 46 je proti 50, 5-45 do konca. Odlično. Kaj je bilo? Domen Petrovčič, Petrovčič je izgubil živce, dobil je novo osebno napako, oziroma novo tehnično napako. Thank you.
No, Peter Košir je bil tokrat spešen za 65. točko. Domača ekipa Sebastian oziroma Kristjan Derenčin, Marko Hrenovec, Anže Srbovt, Robi Hreščak in Peter Košir, gostioči pa Žižmund, Grbec, Bajc, Tavčar in Krajnc. No, gosti so spet v coni, vendar smo mi z nekim odbitkom, je prišla žoga do Koširja, ki je svojo tretjo trojko dosegel 16. točko in 68. za Plamo. No, zdaj tudi dobra obramba Koširja in Hrenovca ter ostalih žogov. Ajduci niso mogli spraviti v napadalno polovico, zato je bil prekršek 8 sekund. 5 minut. No, gosti so, mislim, da so v postavitvi man to man. Anže za 3 točke. Srebovt, 20. točka, oziroma 22. točka se probleme. Se opravičujem. No, tale trojka je tudi... Tale trojka je tudi malo dvignila vzdušje v dvorani. Robi Hreščak, četrta osebna napaka. Žoga. No in zdaj ima Robi Hreščak, ki je dobil oziroma izsilil osebno napako Bajca, to je njegova peta, mora iti na počitek. Zdaj so še nekatere menjave, Kristjan Derenčin je še na počitek, Haskic se vrača v igro. Verjetno Siniša Mlečević vidi, da je dobro ob strani in da danes ne bo več igral, če je tudi mogoče v redu, tako da pride na odličen utekanje, še boljša akcija Koširja in njegova 19. točka. Robi Hreščak misli, da Robi Hreščak je peta osebna napaka, ja, en aplavz tribun za Robija Hreščaka zaradi peta osebne napake, 4 minut 16 do konca tekme, v igro pa prvič danes stopa Sebastian Derenčin, številka 15. Žižmund v novi akciji in 8 točki zase in 52 za ekipo Leon Ajdoščina. Srebotan že pri 24 točkah in 75 za Plamo Pur. Anžeta Srbovta, odlična obramba, mi gremo na timeout in poslušamo Roka Dežmana. Seba na štiri, ajde. Seba na štiri, ajde. Ajde, boli ti, ja, boli ti. Ti grej dole, pet. Mare.
Marso bodi tle, Sebo, ne, Vuco, Vuco, Sebo, Pero, Mare, sem za vodi, ok? Greš, Vuco, delaš tle blok, za Hasota, Haso pridi gor na kapco. Paso, skoči takoj, Seba, prvi blok, Vuco, drugi blok za Perota, vrda šut, ok? Sebo, takoj ko gre Pero, mi jim dvigni gor, ti odskoči Haso, da imaš pot od Kajlo v igro. Pero, prpali, če si sam. Vuco, znam biti, kaj je Vuco, ne? Tvoj Vuco, ja. Ne znam biti sam, kaj bo sviča, ja. Ti se sam zagrava. Haso, da ja vz moram biti. Haso, glej, če bo Vuco sam, da daš njemu, ne, ne njemu, ok? Ajde, Leo, ajde. 3-4. No, mi smo 3 minute 41 nazaj, lahko ste slišali domačega trenerja Roka Dežmana. Mi smo spet v agresivni obrambi, vendar so zdaj gosti iz Zadoščine dobro odigrali. Ampak bravo Marko Hrenovec, odlično. Odlično, Elmir Haskić, 3 točke. Prva trojka, odličen napad, še boljša obramba Marka Hrenovca, hiter pas do Kristjana Derenčina. Ta je naš, oziroma Sebastijana Derenčina, se opravičujem, ta je naš Haskića, ki je pritekel se zaustavil na trojki in kot izkušen šuter odlično zadev. Zdaj je osebna napaka. Gostioč ekipi številka 12, Krajnc Jure. Peta osebna Krajnca, peta osebna, ja, moral bo na počitek Jure. Marko Hrenovec bo zaradi bonusa imel na voljo 2 prosta meta. Prvič je bil Marko uspešen. Tretja točka Hrenovca danes. Ja, ni nepredalno nekako uspešen, vendar se je v obrambi po odsotnosti Miličevića kar izkazal, kar v tretji četrtini je s svojo agresivnostjo, kar pridobil nekaj žog za plamo, no tukaj je tudi zdaj žoga v avtu. Gosti pripravljajo menjavo. Žižmund gre iz igre, v igro gre pa prvič danes, številka 10, Batagel Rok. Goste so novi napadu, mi. Odlična obramba, zdaj spet naših, ja kar stiskajo, da vidimo Ala Petr zadani tole. Bravo, Košir, 19. točka, oziroma 22. Se opravičujem, malo mi statistika nagaja danes. Verjamemo, da bo boljše, med za 2 točki Grbca, uspešen. 7. točka Grbca. Eno trojka za del danes. Odlična podaja Hrenovca do Haskića, spet uspešen. Druga trojka Haskića. Po uspešnih napadalnih skokih v prvem počasu je zdaj tudi dvakrat odlično zadev za 3 točke. Slaba podaja zdaj Podgornik Milosavljevića do Batagelja, ta je prestopil out, žoga je za... Dve minuti do konca je Rok Dežman dal počitek Koširju Srbovtu Hrenovcu in v igri so Simčić, Volk, Škrl, Derenčin Sebastijan in Haskić.
možda su mladi u igri, a odlično se je Simčić priborio, no za je dobra obramba Grbca, slaba podaja Sebastijana Rečina. Minuta 25 do konca, zabeležena je nova zmaga po dveh porazih, verjamemo da bo tole obrnilo motivacijo za delo še bolj ekipi Splame in da bo razigravanje pričakala, pripravljena. Vemo, da se je težko pobrati po dveh porazih, vendar je danes proti Gizadovščine prav prišel. Gostje se borijo v spodnjem delu lestvice, mi v zgornjem. Danes bomo videli tudi rezultate prve in druge vrščenih ekip. No, zdaj je sodnik zapiskal korake Žanu Volku. Mislim, da jih ni bilo, ampak nema zdaj nobenega pomena o tem diskutirati. Zadnja minuta se izteka, kot sem rekel, zaslužena zmaga Plame Pur. Mučili smo se v prvem polčasu, ni steklo, v tretji četrtini smo pritisnili na plin, odigrali bolj agresivno in seveda na koncu je bil tudi tukaj rezultat. V prvi četrtini, če se spomnimo, smo imeli tudi veliko izgubljenih žog, kar smo zmanjšali v ostalih treh, tako da odigrali smo na nekem nivoju tudi brez Siniše Miličevića, ki je v drugi četrtini oziroma tretji prejel udarec oziroma v drugi četrtini prejel udarec in verjamemo, da bo z njim vse v redu. Poglejmo si še razpored. Plama Pur naslednjo tekmo igra mislim, da v augustu zaradi pokala ni tekem več, tako da naslednja tekma je 5.3. v Logatcu. Primož Krl za 3 točke, neuspešen, Žan Volk visoko v skoku, bravo Žan. Sebastijan Derenčin za 3 točke, neuspešen, Simčić se bori v skoku, ni uspel. Gost je preko Batagelja, novo napadu, ja, Škrl je naredil osebno napako. Ni Boštjan Škrla, ampak Primož, mlajši brat, ja, navajen sem na Boštjana, ker je bil tudi moj igralec. Primož Škrl je dobil danes priložnost, številka 14. Batagel prvič na prostih metih, prvič uspešen, odlično, levoroki igralec. Danes je malo več čajta za odjavo. Prejšnjo tekmo, derbi z Idrijo, je bila tekma napeta in se na koncu nismo niti poslovili, ampak danes bo malo drugače. Zaslužena zmaga Plama Pur, za kamero Miloš Valenčič, za komentatorskim mestom Martino Vak, še ena odlična obrambna akcija Elmirja Haskića z banano. Konec tekme je. Hvala, ker nas spremljate in podpirate. Veselimo se novim zmagam. Spremljajte TV Galeo, spremljajte nas. Hvala in lep večer vam želim, Martino Vak. Z mano trener članskega moštva Rok Dežman. Rok, prvi polčas nekako poprečno igra, v drugem polčasu pa smo deklasirali Ajdovščino. Ja, res je, vedel smo, da je Ajdovščina izredno motiviran nasprotnik na vsaki tekmi, ne glede na pozicijo na lestvici. Vemo, da dobro trenirajo, dobro delajo in tudi so izredno dobro vodena ekipa. Tako da mi v tej fazi nismo v najboljši formi, in to se je poznal v igri na prvem polčasu, v drugem smo se nekako sprostili in smo pokazali svoje kvalitete. Po dveh porazih s Idrijo in Pivko je to nek balzam za dušo? Ja, res je, sej, ta dva poraza sta botrovala naši igri v prvem polčasu danes, malo smo bili živčni, vedeli smo, da je v bistvu to zmaga, ki je v bistvu za nas nujna v tej fazi. In zato je tudi prvi polčas deloval dokaj živčen, zelo malo število koši, vsem smo pa vsaj obrambo imeli na nivoju, prejeli smo le 24 točk, kar nam je vsem prinesel vodstvo konec polčasa. Sedaj vas čaka nekaj odmora, kako ga boste izkoristili? Definitivno moramo najprej izpucati glave, pogledati par teh zadnjih tekem, da analiziramo vse te napake, jih odpravimo in gremo sveži v nadaljevanje sezone. Hvala. Hvala.
z mano Peter Košir. Peter, težka tekma, vendar na koncu zaslužena zmaga Plame. Ja, siguran težka tekma, tudi po rezultatu bi marsikdo rekel, da je bila rutinirana zmaga, sem temu ni bilo tako. Jaz bi zdaj le bi čestitil Ajdovščini za težko borbo, mislim za dobro borbo in pa sem mogel kar dobro gledati, da smo zmagali za tako razliko. Kako ste igralci doživeli zadnja dva poraza proti Idri in proti Pivki, prej same zmage, je to težko palo za psiho? No, sigurno je težko, sploh pridejo naši navijači v takem številu in na domače tekme in na gostujoče tekme. Predvsem si oni zaslužijo, da mi take tekme, take derbije zmagujemo. Zdaj upam, da se bomo po tej zmagi pobrali in pa tudi danes bi se zahvalil navijačem, ker so nas prišli spodbujati v takem lepom številu. Pa če to je res užitek igrati pred tako publiko, ni tega v Sloveniji. Sedaj vas čaka se štiri tekme, potem pa play-off. So mogoče pogledi že kaj usmerjeni v play-off ali greste tekmo po tekmo? Ja, zaenkrat niti nismo v taki formi igralni, da bi lahko kar gledali, ne vem kam naprej. Mi se moramo prvo sestaviti iz tekme v tekmo, delati na naših stvarih, na naših napakah. V naši igri še ogromno za popraviti, no. Ampak ja, se tudi veselimo pol play-offa naprej. No. Hvala. Hvala vam.